En lep dober večer. Pričenjam za današnjo 14. redno sejo občinskega sveta. Vse skupaj lepo pozdravljam, drage svetnice in svetniki. Na današnji 14. redni seji občinskega sveta občine Prevalje sklepčni smo. Pravičil se je Kori, pa Matej Pečnik. Dnevni red je pred vami, točka 2. Želi kdo o dnevnem redu razpravljati? Ne želi, potem dajem na glasovanje potrditev dnevnega reda 14. redne seje. En predlog imamo spremembe, in sicer, da se 8. točka predstavlja na 4. točko, ker ima gospod Uroš Rozman, direktor RRA-ja, neodložljive obveznosti. Se strinjate? Če boš kratek? V redu. Kdo je za to spremembo in za dnevni red s to spremembo? Hvala. Hvala. Smo pri pregledu in potrditvi zapisnika 13. redne seje ter 23. dopisne seje. Pisnih pripomb na zapisnik nismo dobili. Želi kdo razpravljati o zapisniku 13. redne seje in 23. dopisne seje? Ne želi. Potem dajem na glasovanje pregled in potrditev zapisnika. Kdo je za pregled in potrditev zapisnika? Si za. Hvala. In smo pri točki 4. Vizija razvoja in delovanja RRA Koroške. Lep pozdrav novemu direktorju, gospodu Urošu Rozmanu. Prosim za kratko obrazložitev. Gospod Župan, hvala lepa. Vse pohvale za tako hitro vodenje seje. Bom se potrudil, da bom tudi jaz hiter. Torej, danes bi vam rad na kratko predstavil vizijo razvoja in delovanja Regionalne razvojne agencije za Koroško v mandatnem obdobju 24 do 28. V uvodu nekaj malega o poslanstvu in vrednotah. Torej, spodbujati želimo razvojne potenciale ter skrbimo za razvoj Koroške regije in širšega območja. Vrednote, ki jih zasledujemo, so razvojna usmerjenost, povezovanje in sodelovanje, družbena odgovornost in enakost, trajnostna naravnanost, drznost ter znanje. Želimo mogoče nekaj malega povedati tudi o dolgoročnih priložnostih, ki jih vidimo kot agencija in pa tudi kot regija, na katerih želimo in vidimo možnost razvoja. Prva zadeva je zakon o regionalnem razvoju, kjer bi lahko krepili vlogo Regionalne razvojne agencije v okolju. Druga je razširitev regionalnega mehanizma na potrebe regije, kar bi tudi nov zakon omogočal. Program za poplavo Koroške, za prenovo Koroške po poplavah, namreč ta program bi naj tudi omogočal razvojna sredstva bodoče, ne samo sredstva za obnovo. Tukaj vidimo, da lahko naredimo veliko za Koroško regijo. Prav tako nove regijske naloge, ki nam jih daje zakonodaja na področju prostora in mobilnosti, povezovanje na področju turizma, kjer ravnokar pripravljamo novo strategijo za obdobje 25-30, tretja razvojna os, regijski park Pohorje, ki je bil ustanovljen v lanskem letu, in pa seveda aktivnosti na področju krožnega gospodarstva in pametnih mest. Vizija Regionalne razvojne agencije je, da smo vodilna regionalna razvojna agencija v Sloveniji ter mednarodno priznana inštitucija, ki z inovativnimi projekti, vrhunskim znanjem, regijskim in medregijskim povezovanjem povečuje konkurenčnost Koroške regije, dviguje kakovost življenja prebivalcev ter njihovo blaginjo. Razvoj agencije vidimo v treh pomembnih področjih. Torej, v osnovi seveda razvoj agencije, ki je osnova, da lahko dela dobro podporo regiji,
sledi razvoj regije ter tudi kvalitetna komunikacija z deležniki. Na področju razvoja agencije želimo graditi kompetenten kader, stremeti k timskemu modelu, želimo, da smo napredno računalniški pismeni, da smo družbeno odgovorni ter da imamo čim bolj stabilno financiranje. Pri razvoju regije bi seveda izpostavil, da želimo še naprej nuditi kvalitetno podporo pri upravljanju razvojnih programov, tako regijskih, lokalnih kot občinskih, ter izvajati še boljšo projektno podporo občinam. Potem imamo veliko podpornih aktivnosti na področju podjetništva, od Ponija, Spota, MPIK, podpore inkubatorja, garancijske sheme in tako naprej. Potem nadaljna podpora razvoju turizma, tako destinacije Koroška, kot tudi drugih poddestinacij, kot je Geopark Karavanke, Pohorje, Drava, Bajek in Štrekna, ter tudi upravljanje zavarovanih območij preko, na primer, regijskega parka Pohorje. Pri regijskem prostorskem načrtovanju in spodbujanju trajnostne mobilnosti želimo nekako pomagati regiji, predvsem z pripravo regijskega prostorskega plana, ki bi naj bil narejen do leta 2027, ter z regijskim centrom mobilnosti pripravo celostnih prometnih strategij ter podpori občinam pri projektih kolesarskih poti, pločnikov, shared spaceov in podobno. Ukvarjamo se pa tudi z podporo železniške in pa avtobusne povezljivosti. In pa kot zadnja, mednarodno sodelovanje in raziskovalna dejavnost, kjer smo pa že močno prisotni v Koroški regiji in tukaj seveda še želimo nadgraditi svojo prisotnost tudi na drugih Interreg programih. In kot zadnje, komunikacija z deležniki, tukaj pa želimo še nadgraditi obveščanje splošne javnosti z vzpostavitvijo PR službe, z strokovnim ozaveščanjem tako občin kot podjetnikov in drugih, ter tudi z povečanjem regijskega povezovanja in krepitev regijske identitete, kar bomo seveda še dodatno naredili že letos, 5. decembra, ko organiziramo velik dogodek v Mežici na temo razvoja regije v prihodnje. Hvala. Hvala lepa. Odbor za gospodarske dejavnosti oziroma namestnik Aleksander, izvoli. Ja, hvala za besedo. Odbor za gospodarske dejavnosti se je seznanil z vizijo RRA-ja v obdobju 2024-2028 in ga daje občinskem svetu potrditev in sprejem. Hvala. Hvala lepa. Dajem v razpravo načrt dela oziroma strategija dela v regijski razvojni agenciji. Mogoče samo to, da regionalna sredstva iz perspektive 2027, mi smo zdaj že v drugem delu te perspektive, pa še nimamo finančnih sredstev za projekte. Mi smo se fokusirali na en projekt in sicer bomo s tem financirali delno tudi izgradnjo parka Jezero. Ta zadeva gre v vsebino, ostale stvari bomo pa videli. Še kako vprašanje? Zdravko, izvoli. Hvala, jaz bi rekel, da glede tega razvojnega programa so stvari prav postavljene, saj na nek način nadaljuje dosedanje dobro delo te razvojne agencije. Mislim, da je treba ob vseh manjših problemih, ki so se kdaj pojavljali, vendarle reči, da smo tudi in predvsem zaradi te razvojne agencije uspešno na območju Koroške regije imeli vzpostavljeno sodelovanje in da je tudi iz tega razloga marsikateri projekt prišel v našo občino. Poleg tega je pa Koroška tako mala, da pravzaprav vsak uspeh, ki se zgodi ali v Slovenj Gradcu, ali v Dravogradu, ali v Črni, se neposredno odraža tudi v naši občini. In me veseli, da je še naprej dana tak poudarek na to sodelovanje koroških občin. Mislim, da lahko vsem zaželimo, da bo gospod Uroš, pardon, je Uroš, ja, se je tudi Uroš, ja,
ravno tako uspešen pri vodenju te agencije, kot je bila do sedaj naša Karmen, in da bo zmen seveda sposoben usklajevati interese različnih občin, kot jih je bila ona. Hvala. Hvala lepa. Kako vprašanje? Če ne, se direktor zahvaljujem, želimo uspešno delo. Dajem na glasovanje, da smo se seznanili z vizijo razvoja. Kdo je za sprejem predlaganega sklepa? Vsi za. Hvala. Hvala. Smo pri točki 5, odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o kategorizaciji občinskih cest, druga obravnava. Prosim. Gospod Uroš Košir, Real Pozumo. Bo? Vojnk? Ki? Pušti. Ema. Hvala za odlično predstavitev. Ema, izvoli. Tudi tehnika. Ja, hvala za besedo. Pred vami je odlok o kategorizaciji občinskih cest oziroma spremembe le-tega v drugi obravnavi. Glede na prejšnjo obravnavo smo prejeli še mnenje pristojnega ministrstva, ki je podalo pozitivno mnenje. Drugače pa vse ti odseki, ko so bili navedeni že v prvem branju, so še vedno, nobenega nismo izločili v drugem branju. In sicer neke ceste smo dodali glede na to, kar nam je Ustavno sodišče izvzelo, zdaj imamo vse pogoje in ker smo pridobili lastništvo, smo jih ponovno vključili. Nekaj odsekov smo popravili, tako da kakor izhaja iz gradiva, no, je vse isto kot v prvem branju, tako da predlagamo, da potrdite, pa da lahko potem tudi upravljamo s temi cestami po skladu z zakonom. No. Toliko na kratko, če je kako konkretno vprašanje, pa bom odgovorila. Hvala. Hvala, odbor za KCG. Odbor za KCG, Zdravko, prosim. Ja, hvala. Je obravnaval ta odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o kategorizaciji občinskih cest na območju občine Prevalje v drugi obravnavi in ga predlaga v tem besedilu sprejem občinskemu svetu. Hvala. Hvala. Komisija za statut in pravna vprašanja, izvoli Ivan. Hvala lepa. Tudi Komisija za statut in pravno vprašanje je obravnavala ta predmet in ugotovila, da je pripravljen z vsemi pravnimi akti ter ga daje občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Hvala. Dajemo razpravo. Želi kdo razpravljati? Izvoli, Zdravko. Jaz bi tule kot predsednik odbora za finance in proračun, mi smo o tem problemu, ki ga bom iznesel, razpravljali sicer v okviru tiste točke, ko nam je župan predstavil potek sanacijskih del po naravnih nesrečah in seveda ugotavljali, da gre za to, da se naše ceste, tako lokalne kot občinske in gozdne, zelo neracionalno uporabljajo oziroma se uporabljajo na tak način, da se povzroča občini kar velika škoda. Zdaj bomo imeli za preko 20 milijonov novih cest in odbor za proračun in finance občine Prevalje predlaga danes tu občinskemu svetu,
da zadolži odbor za komunalne zadeve in varstvo okolja ter občinsko upravo, da pripravita sprejem ustreznega programa ukrepov za tako racionalnejšo rabo in za zaščito občinskih, lokalnih in gozdnih cest. Drugače povedano, verjetno bo potrebno cel kup omejitev postaviti, zato da se ne bo z kršitvami te rabe povzročala taka škoda, kot se sedaj povzroča z prekoosno obremenitvijo, z postavljanjem skladišč ob cesti, ko gre za hlode in podobne zadeve in še bi lahko naštel. Jaz mislim, da je nujno, da občinski svet v tem smislu sprejme tak sklep in da se tudi začnejo te stvari pripravljati in urediti tak, da bomo imeli bolj odgovorno rabo lokalnih, občinskih in pa gozdnih cest. Vse financiramo in je čisto vseeno, a to z našim denarjem ali z sredstvi iz sanacije ali iz države. Skratka, gre za to, da moramo lepše ravnati z našimi cestami. Hvala. Hvala. Še kdo? Če ne, potem predlagam, da glasujemo o predlaganem sklepu. Kdo je za sprejem oziroma potrditev odloka o kategorizaciji občinskih cest? Kdo za? Vsi za. Hvala. Smo pri točki 6. Informacije o poteku sanacijskih del po naravnih nesrečah iz leta 2023. Vi ste dobili že v gradivu obširno obrazložitev programa sanacije, ki je bil izvajan tekom letošnjega leta. Veste, da je ta program bil razdeljen v predhodni program, ki smo ga lahko izvajali do končanja, s sprejemom rednega programa v maju v letošnjem letu, pa tudi z rednim programom. Mi smo 9 milijonov 285 tisoč sredstev, ki smo jih dobili kot predplačilo, pravzaprav ta sredstva porabili v prvi polovici letošnjega leta. Zdaj imamo to porabo tudi uradno potrjeno na vseh postavkah. Vi imate podrobno razdelitev porabe teh sredstev za sanacijskem programu po predhodnem programu, a vseeno za en hitrejši ali pa mogoče bolj celovit pogled nekaj največjih investicij, ki smo jih iz predhodnega programa letos naredili. Če začnemo z investicijo v sanacijo plazov, v tem času smo v predhodnem programu par 10 plazov sanirali, ali pa bo rekel nekaj 10 plazov sanirali, uredili odvodnjavanje, propuste in uredili tampone in asfaltirali določeno število cest. Iz predhodnega programa približno 11,6 km novih asfaltnih cest v vrednosti, skupni vrednosti, kot sem že rekel, prej 9 milijonov 285, Pečar Gornik 3,2 km, Personali 4, Lom Lokovica cesta, na Produ 4 ulico, Zagrad Komes Jušav, cesto proti Žiku, Vodohram Dobrnik. To je edini program, ki ga imamo v predhodnem in rednem programu. 520 tisoč evrov v predhodnem programu, ker je sredstev v predhodnem programu zmanjkalo, smo ta del 190 tisoč pa še nekaj prenesli v redni program. Potem Zagrad 1, na Zagrad cesta v Šibovje, potem zbirni center Urna, pa ureditev komunalno opremljenih parcel, ki smo jih pred nedavnim že predali Fužirjem 2 parceli, da lahko Fužirji začnejo graditi s komunalno opremljenim parcelam. Seveda cel kup manjših investicij je in to je bilo izvedeno v tem prvem delu. Začeli smo seveda že spomladi z rednim delom,
ko je bil uradno sprejet v maju, smo začeli z rednim programom. V rednem programu smo do sedaj pravzaprav sanirali zopet nekaj 10 plazov, naredili propuste na lokalnih cestah, uredili tampon, odvodnjavanje in seveda tudi asfaltirali ceste, kot so proti Lingu, proti Belšaku, 2,5 km oziroma prišli smo kar do meje. Poljana, Potok, mimo Kocke in cesta v zaključni fazi. Kralov križ, Polhov križ v zaključni fazi. Pečnik Šentanev enako v zaključni fazi. Investicija. Godec Gornikov križ, končana investicija, 5 km, 2,5 milijona. Leše, Kresnik, Leše, 1,5 km. Potem ulice ob Trg 4, cesta Žerjavle, odsek ceste, potem zdajle v zaključni fazi odsek ceste Prevalje Šaver, prva faza in druga faza, ulica Črnec končana, ulica Spodnji kraj približno končana, Ortan se dela in seveda vodohran. Vse skupaj v vrednosti približno 11,1 milijon evrov, 17,2 km na hitro, zopet novih cest, to pomeni v letošnjem letu približno 30 km cest preko 22-23 milijonov evrov vredne investicije. Hkrati delamo še 3 projekte iz sanacije iz poplav maj 23 in julij 23. Julij 23 je Leše Harmonk Mižica, ki je tudi že kar daleč cesta. Potem propust Bračun, tudi julij. Hani je pa zdaj razpis zunaj, povezava nad Hanijem, je pa majska prijava iz majske poplave. Torej globalno je teh sredstev toliko. Redni program je bil sprejet maja. Sama aplikacija, s katero lahko program prijavljamo za avgustovske poplave, je pa pravzaprav zaživela šele 14 dni, mogoče kak dan več nazaj. Mi smo ves čas delali in tudi financirali iz vseh sredstev, ki smo jih nabrali kjerkoli, kakorkoli, tako da smo zdajle likvidnostno na psu, po domače povedano, vse smo porabili. In zdaj po hitrem postopku, seveda ni hitrega postopka ni, zaradi tega, ker je treba za vsako investicijo ogromno dokumentacije, ogromno papirologije, od DIP-ov, ki smo jih sprejemali, od novelacije DIP-ov, od upoštevanja podnebnih sprememb, do IP-jev, potem, kaj še je bilo treba? Varnostni, če pa vse, mislim, res ogromno dela. Mi imamo zdaj pač 17 investicij, ki jih na nek način zdaj vnašamo v aplikacijo. DIP-e imamo vnešene, tako da na ministrstvu pripravljajo NRP-je in pripravljajo vloge in pripravljajo seveda pogodbe. Ko bo ministrstvo za finance odkljukalo te stvari, bomo lahko dobili podpisali pogodbe in izstavili državi fakture za vse te investicije. Zahtevke. Mi smo res čarali, kolikor se je dalo, res izjemno delo je opravila občinska uprava na področju KCG-ja, financ, pravne službe, pravzaprav glavnina dela, seveda teži na KCG, ampak nič manj na financah in pravni službi, ker pravzaprav vsi vse počnemo zdajle za to, da bi čim prej dokumentacija bila celovita, cela dokumentacija, in da bi lahko prišli do pogodb in do finančnih sredstev. Mi obljuba je na nek način, da do 15. decembra pa tam nekje bi morali ta sredstva dobiti za to, da bi začeli poplačevati. Tudi nekateri gradbinci te terjatve svoje že prodajajo na trgu,
ampak jaz upam, da bo čim manj tega, da bomo lahko, ker so to seveda določeni stroški, da bomo lahko plačali vse, kar je potrebno in vrnili denar tam, kjer smo si ga sposodili. Res je ogromno dela, ki ga opravljamo mi, ogromno dela opravlja na Ministrstvo za naravne vire in prostor, zaradi tega, ker par ljudi za celo Slovenijo dela, mi delamo za občino Prevalje. To, da prav delamo in da dobro delamo, je na nek način dokaz tudi 2 dni nazaj zvečer je me klical minister, zvečer, pozno zvečer, da naj glede na to, da smo dobro zdaj pripravili dokumentacijo, da naj še Črni pomagamo in smo imeli že včeraj nekaj te pomoči, upam, da bomo lahko stvari peljali naprej, čeprav smo obremenjeni vsi res maksimalno. Te dni smo imeli zdaj 2 dni, ponedeljek in včeraj sredo, predstavnike DTP-ja, ker od DTP-ja imamo za 4 projekte, že kljukice moramo jih dobiti za vseh 14-15, ki jih imamo tule. In so šli na teren in so pogledali, kako delamo, kako je z dokumentacijo, tako da upam, da bomo v parih dneh te kljukice imeli, da bomo res imeli dokumentacijo popolno in da bomo lahko prišli do finančnih sredstev. Ni pa res ni enostavno, zaradi tega, ker je treba ogromno dokumentacije, ogromno programov pregledati in prihaja do napak, povsod prihaja do napak. Noben ne dela namerno napake, ampak prihaja do napak in pol je treba popravljati in se čas zgublja in res moramo biti fokusirani, zato se jaz opravičujem, marsikdo kliče na občino za te in druge stvari, malo počasneje gre zdaj zaradi tega, ker so ljudje res izjemno obremenjeni. Tako da lahko rečem hvala vsem, ki pomagate, ki pomagajo, za to, da stvari tečejo, tudi Urbanu, ki v Ljubljani pomaga spravljati stvari naprej. Ampak vseeno, če mi ne naredimo svojega, pač ni klukisne, tako da upam, da zdaj smo vse stvari rešili tako, kot je treba, ker nam voda teče v grlo. To je ena zadeva, seveda hkrati pripravljamo plan za naslednje leto, ker ga moramo zdajle pripravljati, ker moramo zdajle zopet iskati, tako smo lani, hvala Bogu, našli projektante, da smo dobili projekte, da smo lahko zgodaj spomladi začeli. Investicija v velikosti čez 20 milijonov, pa še delamo Park jezero, pa še kaj delamo, še vodooskrbo zaključujemo. Ni enostavno, zato bi radi letos zopet na ta način čez zimo prišli do projektov, da spomladi dobimo izvajalce. Zdaj prioritete, ki so nam ostale, je kar nekaj velikih prioritet, od obeh mostov na Leše in most čez Petrol. Petrolov most je praktično sprojektiran, čakamo še na popise. Leški most, Pačnikov most se preprojektira in se riše dokumentacija za servisno cesto v času izgradnje. Oba mosta računamo vrednost tam nekje krepko čez milijon, 1,5 milijona. 3 milijone. Ja, tako da ta dva sta prve 2 prioriteti. Potem seveda nadaljujemo cesta krožišče Fara šola. Tam smo dobili zdaj, je bil izbira izvajalca skozi revizijski postopek. Smo dobili 2 dni nazaj potrditev, da smo delali prav in pritožnik, tisti, ki se je pritožil, ni bil uslišan. Mi moramo zdaj pač ponoviti razpis, spomladi bomo začeli to cesto obnavljati v celoti. Potem cesta od Brančurnika do Brložnika, dolinska cesta kot proti Lešam, obnova. Potem cesta v Jamnico po dolini, ker je praktično v veliki meri uničena. Potem sanacija plazov pod Rojakom plus sanacija ceste, sanacija plazov proti Klemenu. Potem pa seveda še en izjemno velik zalogaj od Leškega mosta, ko bo nov most, moramo delati naprej. In sicer to cesto proti Lešam v marsikaterem delu jo je treba obnoviti. Sanirati brežine, sanirati oporne zidove,
sanirati propuste in tu smo razdelili na 3 faze. Prva faza bi naj šla nekot od krožišča do Kapelce, druga faza od Kapelce do odcepa za Rednaka in proti Vodohramu in tam gor, tretja faza pa od tam vmes naprej pa tisti posamezni deli, ker nekateri deli so sanirani praktično do, ali pa še naprej most, pa tam bo še treba gor skozi stari del do obračališča. Mogoče bomo uspeli zajeti v celoto in bomo tudi to prometnico, ki je izjemno pomembna, probali sanirati. Pa seveda še cel kup ostalih cest, tam proti Angelijo, potem Glinik, kolesarska pot in cesta skozi Lahovnikovo se projektira. Zdaj nekatere stvari od teh se projektirajo, nekatere bomo pa iskali projektanta, nimamo še projektnih rešitev, tako da za ogromno stvari bo treba še naročiti projektno dokumentacijo. Drugi del so pa seveda še gozdne ceste. Del gozdnih cest, za katere smo dobili že finančna sredstva v višini 2 milijonov, pa smo jih zdaj kratkoročno premostitveno že zapravili, vsebinsko pa seveda ne. Projektira se cesta od Gočeve ravni Godec, Rakitnik do 3,5 km in tam po vsej verjetnosti bo cesta v dogovoru z Izlarji tudi imela neke vrste asfaltno prevleko. Potem proti Kancu imamo že izbranega izvajalca, ta del, s katerim imamo največje težave, ta Klanc. Potem Zvonikov mlin, Sonjak plus v Jamnici Pršat, Gradišnik, Dihpol, Kotnik, tu gor že rešitve iščemo, pa še cel kup drugih cest, ki jih mi imamo na razpolago finančnih sredstev za gozdne ceste, približno 5 milijonov, 2 milijona smo že dobili, 3 milijone pa seveda, ko bomo angažirali ta sredstva. Kot sem že rekel, poleg tega delamo seveda tudi redne stvari, tako kot Park Jezero. Poskušali bomo urediti športni del prostora južno od šole, zraven Parka Jezero. Spomladi bomo začeli s prizidkom vrtca, ko dobimo popise, zdajle mislim, da bi morali že biti, bomo iskali izvajalca, tako da prizidek vrtcu spomladi, pa ureditev igrišč, pa jaz mislim, da bomo park nekje mogoče do junija, če bo vreme, pa če se bo dalo, bomo šli proti zaključku. Zdaj skupaj z RRA pripravljamo tudi razvoj Poljane, RRA nam je pripravil DIPE in IPE in ostale stvari, dokumentacijo, tako da to pripravljamo za naprej. Pa seveda hiša Jezero, ki je pa še malo odmaknjena, pa še kakšne stvari, tako da. Lahko rečem, da v občinski upravi nam ni dolg čas, da se včasih tudi malo skregamo, se malo nasmejimo, ampak kaj drugega nam ne preostane, delo je treba narediti, delo mora teči. Zdaj smo pač vsi malo živčni zaradi tega, ker je likvidnost pač taka, kot je, ker če bi bila aplikacija že maja, bi mi imeli več časa, bi postopno dokumentacijo vlagali in bi malo bolj enostavno šlo, ampak zdaj je, kar je, za nazaj ne moramo popravljati, oziroma tudi država ne more, ker si pač eni so si predstavljali, da bo to bolj enostavno, se je pa zakompliciralo bistveno bolj, ko je bilo pa prej v projektih sanacije, ki smo jih prejšnja leta delali. Če bi enak postopek bil, bi bilo malo bolj enostavno, tako pa veste, da imamo še vmes DTP, pa še one, pa še DSU, pa še koga zraven in vse za ogromno birokracije je in tu smo dali cel kup predlogov, ampak nismo bili uslišani, zdaj pač delamo tako, kot je. Obljuba je strani ministrstva, jaz upam, da minister Novak in minister Boštjančič se bo ta v redu zmenila, da bo ta finančna sredstva prišla sredi decembra.
ne 31. decembra, kot včasih se kdaj zgodi. Tako da bomo lahko stvari uredili pred koncem leta. Veliko stvari smo naredili, veliko nas še čaka, 128 projekt sanacijskih problemov, 129 smo prijavili v Ajdi. Nekatere seveda združujemo, nekatere bomo še, nekatere so manjše stvari, zdaj smo te najtežje stvari smo se lotili na začetku, ko smo mislili, da imamo še dosti energije in stvari tečejo, vsaj izgleda, da tečejo, tako da bomo te stvari peljali naprej, približno tako, kot smo peljali. Zdaj, marsikdo pač ima občutek, da lahko zdaj pač čisto vsak odsek, čisto vsak individualni priključek naredimo. Žal moram reči, da še ne moremo. Mogoče bomo lahko, ko bo MOPE dal svoj del sanacije protiprašne zaščite, tam še nimamo rešitev za gozdne ceste, pa za občinske ceste imamo rešitev. Bomo izgleda mogli malo pritisniti, da se boje tam karkoli spremenilo, če jih pustimo pri miru, zaspijo. No. In tu so se zaspali, ker mi smo imeli že odlog, pa ne vem kaj, zdaj pa vse tiho je bilo na MOPE. Ja. V glavnem, to je to, kar sem želel. Če je kako vprašanje, pa malo širše sem zaradi tega, saj vi ste že čuli glavnino stvari, ljudje, ki nekateri pa vseeno gledajo to naše občinske seje, zato da vejo, kaj delamo, nekaj se tako vidi v naravi, ampak skozi nisi na terenu, pa skozi ne spremljaš. Tako da na koncu upam, da bomo zadovoljni. KCG pa finance. Bom jaz kar za oba. KCG in odbor za finance in proračun sta podobno sprejela ugotovitveni sklep v bistvu, da sta se seznanila z temu, za to informacijo o poteku sanacijskih del po naravnih nesrečah iz leta 2023. Podrobno, kot je bilo danes tu predstavljeno, je tudi bilo predstavljeno obema odboroma, zato tudi tak sklep predlagamo tudi, da seveda temu ustrezen sklep sprejme občinski svet. Odbor za proračun in finance občine Prevalje pa še je ob tem predlagal občinskemu svetu občine, da ta najde oziroma da pobudo za neko ustrezno rešitev dodatnega nagrajevanja zaposlenih občinske uprave za leto 2024 zaradi izrednega povečanja obsega del. Poznate, da naj bi se nek sistem plač uredil z letom 25, 26 in tako naprej, ampak ne vezano na tisto, ta ogromen obseg dela, ki ga pravzaprav upravljajo lani od kar avgusta, pa vse skozi samohvala je tu že zelo malo in smo bili enotnega mnenja in verjamem, da ste tudi vsi člani občinskega sveta za to, da pač damo to pobudo in to zahtevo tistim pristojnim, ki bojo lahko rekli, kaj se lahko tu naredi, a ne, v smislu izvzema iz tistih pravil iger, ki so na nivoju države, ko gre za to nagrajevanje delavcev v državni upravi ali pa občinski upravi. Jaz mislim, da bil bi za to, da bi v tem sklepu tudi na občinskem svetu tudi glasovali. Se pravi, da poleg tega, da sprejemamo sklep, da smo se seznanili z vsemi temi aktivnostmi, da smo se seznanili tudi z vizijo, z načrtom, kako to v prihodnje, a ne, da pod drugo točko pa sprejmemo ta sklep, pa da poskušamo, da se nekaj doseže, a ne, pa makar vsaj na neki, bi rekel, simbolni ravni ali kakšni obliki, ne vem. Se strinjate? Mislim, da bi bilo prav, da tudi v tem glasujemo. Hvala.
Hvala. Mi smo seveda omejeni, kar lahko naredimo v skladu z zakonodajo, če pa bo kdo omogočil, seveda bomo realizirali. Ne vem, kolikokrat smo že izpostavili določene stvari, ampak žal je tako. Ne. Včasih smo delali približno investicij 2,5 milijona na leto, pa smo bili veseli. A ne. Zdaj smo to podeseterili in z enakim številom ljudi praktično delamo nemogoče skoraj. Si zaslužijo marsikaj, nikoli ne bojo dobili tistega, kar so si zaslužili, ampak mogoče pa nekaj za spodbudo, pa za dobro voljo bi bilo pa res lepo. Še kdo želi? Ja, bomo v sklepu zapisali ta dodatni predlog in boste glasovali za to. Še kdo? Izvoli. Jaz bi samo sporočil, mi smo danes imeli v Ljubljani koordinacijo z DTP-jem, jaz sem z Dolinčekom govoril z direktorjem, tako da to, kar smo v ponedeljek pa včeraj bili na terenu pa pregledali, ne, da bo to odkljukano. Teh 13 projektov, a ne, s tem most gre pač ven, pač neko mosta, ne, ker gre pa naprej. Bi pa sam to še rekel, mogoče ne vem, je župan pozabil, ker mi smo imeli tudi vodotoke, a ne? Ker tudi tam gre program naprej. Tudi na sanaciji vodotokov, obeh, bi rekel, Grabno pa reke Meže, a ne? Tako da tam je tudi program sprejet na vladi in se pač dela tudi na vodotokih naprej. Ni bilo samo občinska infrastruktura kot taka, tudi to, a ne? Ker je pa tudi precej denarja tudi v vodotokih, a ne? To sem samo imel za povedati, nič kaj drugega. V redu, vse prav. Prav je, da omenimo, mi smo se fokusirali na občinsko infrastrukturo, pa to, kar mi kreiramo, ampak po 14 mesecih, ali koliko je že od tega, so pri Petrolu začeli delati škarpo. Upam, da bo, rekli do konca leta, da bo, jaz upam, da bo vsaj toliko, da bo lahko makadamo prevozna cesta dvosmerna, čim prej. Hkrati pa delajo že ureditev reke Meže na določenih, od Hlahovnika na zgor, tam, da bomo lahko potem kolesarko malo drugače speljali, tam bo dvignjena precej za to, da bomo onemogočili, da bi lahko po kolesarki ali pa po cesti prišla še voda v obrtno cono Lahovnikom, ja, pa proti Polani, tako da delajo, lotili so se celo teh velikih kupov naplavin, jih mlejejo, tako da nekaj se premika, vodarji so čakali, dokler niso, oziroma koncesionarji, ker niso imeli pogodb podpisanih, zdaj imajo stvari in imajo sprejete sanacijske programe in tudi upoštevali so vse pripombe in predloge, ki smo jih mi dali. Mi smo se posebej usedli z koncesionarji, brez vodarjev, kjer so oni nam pomagali, zato ker sami ne poznamo toliko, da smo vse pripombe dali in so bile upoštevane in sprejete v teh sanacijskih programih. Ja, hvala za besedo. Če ne bi poznal zadeve, bi mislil, župan, da bereš ti poročilo za zadnje 4 leta, tek se je letos naredilo. Jaz sem ti poslal, če si opazil eno aplikacijo, ko jo nekatere občine uporabljajo, to je, a si jo videl? Na Facebooku gre. To je zemljevid občina in tam je narisano po vse gradbišča, ko se trenutno upravljajo na občini, vse, kar se je naredilo, klikneš na tisto točko, pa ti prikaže sliko. Hočem povedati, da to bi bilo zelo dobro za informiranje občanov, ker tega projekta, ko se letos dela, jaz vam povem, da tudi jaz vseh nisem poznal. Včasih priješ, kam se peljaš, kam rečeš, no hudiče, da smo pa to začeli delati, to ulico ali pa nekaj. Tako da to bi bilo mogoče za podžupana naloga. To bilo res dobro, vi se vedeli, da vidiš, Vse se vidi, kaj se trenutno dela, kaj se je naredilo, pa sliko ima zraven.
klikneš na tisto točko, kaj sem tako imamo zdaj Lahovnikov, tam gor, ali pa oni komleje, klikneš gor, pa vidiš. To bi bila zelo dobra informacija za občane, no sigurno. Bo pa objavljeno, ne vem kje, danes so me iz kabineta predsednika vlade klicali. Iz kabineta predsednika vlade so danes klicali, da bi radi imeli, glede na to, koliko smo končali, da so seznanjeni s tem, da so seznanjeni z našimi problemi, da če jim pošljemo fotografije določenih investicij, tam, kjer so plazovi, škarpe, ono drugo, zato da bojo v svojem gradivu v soboto nekje objavili nek presek sanacije. Mi bomo seveda z veseljem to naredili, se imamo se s čem pohvaliti. Predhodni program, samo vmesno bom rekel, pa ne moramo poročilo zdaj napisati. Kaj bila realizacija predhodnega programa po občinah, veš kaj je to? Tako da nas spremljajo drugi, vejo, da delamo in da smo kar veliko naredili. Še kdo? Če ne, potem predlagam, da sprejmemo sklep, da ste se seznanili z sanacijskim programom. In seveda s tem dodatnim sklepom, tem, da apeliramo na odgovorne, da najdejo način nagrajevanja občinske. Hvala, župan. Jaz bi dal samo proceduralno, da bi glasovali v dveh. Prvo sklep, da smo se seznanili, pa drugi sklep naj bi bil pa to predlog odbora za finance za nagrajevanje, prosim. Ok, torej dva sklepa. Lahko jih dam hkrati oba na glasovanje, ker nista problematična. Kdo je za sprejem teh dveh sklepov? Hvala. Zdaj, prvega bomo realizirali, to sem prepričan, tudi še naprej, za drugega pa ni odvisno od nas. Hvala, smo pri točki 7. DIP. Ja, bomo pohilali zdaj. Točko 7 na hitro. S programom, z sredstvi, z vsem vemo, zdaj vsi vejo. Ja. Naredimo do leta 26 119 projektov. Ja, čez 4 leta. 4 leta še traja program sanacije. Točka 7, DIP, komunalna in padavinska kanalizacija v naselju Lešje, faza 5. Prosim, Ema, za kratko obrazložitev. Hvala za besedo. Predvideva se izgradnja kanalizacije na območju zaselka Leše pri Jovanu, kjer trenutno še ni vzpostavljena javna kanalizacija. Izgradnja je nujno potrebna za izboljšanje komunalne infrastrukture in obsega izgradnjo kanalizacije, s katero bo odvedena odpadna voda, očistila se bo na čistilni napravi Prevalje. Projekt je naredilo podjetje Strasser in se predvideva priključitev 4 obstoječih objektov in 2 novogradnje. Poleg kanalizacije se uredi tudi cestišče. Cesta je v fazi kategorizacije. Za izgradnjo kanalizacije je bilo leta 2022 pridobljeno tudi gradbeno dovoljenje. Celotna vrednost projekta je ocenjena na 44.000 evrov z DDV-om. Hvala. Hvala lepa, odbor za KCG. Zdravko, izvoli. Pa proračun in finance tudi. Ja, hvala, bi kar za oba odbora povedal. Namreč gospod Matej je iz zdravstvenih razlogov odsoten, ima neke preglede. Tako odbor za komunalno cestno gospodarstvo kot odbor za finance in proračun sta obravnavala dokument identifikacije investicijskega dokumenta DIP komunalna in padavinska kanalizacija v naselju Lešje, faza 5 in ga v predlagani vsebini sprejemata ter predlagata občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Tam bi še pa dodali tisto stalno točko, ko jo damo pripišemo zravno, da pooblaščamo tudi župana, če bi bo treba v samem tem čisto tehničnem ali tak drugem smislu, ne vsebinskem, karkoli dopolnjevati DIP v naslednji investicijsko dokumentacijo, da tu ne bi pol zaradi tega se rabili sestajati. Hvala. Hvala
Hvala lepa. Dajem razpravo. Želi kdo razpravljati? Ne želi. Potem dajem na glasovanje, kdo je za sprejem. Vsi za. Hvala. Smo pri točki 8. DIP sožitje generacij z zelo optimističnim naslovom za vsakogar nekaj. To pomeni, da bomo lahko vsi zadovoljni. Prosim, Veronika, za kratko obrazložitev. Nosilec projekta je Las Mežiške doline, partnerice pa so vse 4 občine Mežiške doline. Projekt je v skladu s cilji strategije lokalnega razvoja za Las Mežiške doline za obdobje 2021-2027. Obdobje izvajanja projekta je od 1.1.2025 do 30.9.2026. Projekt bo sofinanciran iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Namen projekta je dvig kakovosti življenja prebivalstva v Mežiški dolini s poudarkom na ranljivih skupinah, s pomočjo delavnic, predavanj, s pomočjo športnih aktivnosti. Aktivnosti v občini Prevalje so predvidene funkcionalna vadba za starejše, tečaj boksa za starejše, tečaj samoobrambe, osnove plezanja, tradicionalni pohodi za starejše, sodelovanje v svetovne dnevu športa, potem herkolčkova zabava, herkolčkov tek, družabništvo za starejše. Vrednost celotnega projekta je planirana v višini 223.372 za vse 4 občine. Za občino Prevalje je višina projekta 60.659. Dele sofinanciranja za občino Prevalje pa je 23.088 v letu obeh letih. Del aktivnosti trenutno že izvajamo in jih krijemo preko javnega razpisa za šport za tekočo leto in z dodatnimi naročilnicami preko občine Prevalje. Hvala. Odbor za družbene dejavnosti, Martina, izvoli. Hvala. Odbor za družbene dejavnosti je obravnaval DIP sožitje generacij za vsakogar nekaj in ga predlaga občinskemu svetu v sprejem. Prav tako pa smo tudi pooblaščamo župana za morebitne kasnejše popravke. Hvala. Hvala. Odbor za proračun in finance, Zdravko, izvoli. Hvala. Enako kot prejšnji odbor je tudi odbor za finance obravnaval ta DIP in ga predlaga občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Hvala. Hvala. Želi kdo razpravljati? Ne želi, potem dajem predlagani DIP na glasovanje. Kdo je za sprejem? Vsi. Hvala. Smo pri točki 9. Informacija o dolgotrajni oskrbi, razlagalec, kaj je tu? Večer. Pozdravljam direktorico Doma starejših, gospod Heleno Bezjak-Burja. Prosim za kratko obrazložitev, ste že na vrsti. Dober večer. Hvala za povabilo. Glede na to, da se zakon o dolgotrajni oskrbi pravzaprav že v enem delu izvaja, v večjem delu pa se bo začel izvajati v letu 2025, se nam zdi mogoče pomembno, da tudi občinski svet občine Prevalje pridobi nekaj osnovnih informacij, kaj bo to za našo lokalno skupnost, če govorimo o občino Prevalje, pomenilo, kako se nas bo zakon o dolgotrajni oskrbi dotaknil tako na terenu v lokalni skupnosti, kot tudi v samem domu starejših na Fari. V letu 2025 je za nas najprej seveda pomemben datum 1.7.2025, ko bomo začeli izvajati dolgotrajno oskrbo na domu. Vi veste, da ima dom starejših na Fari podpisano pogodbo za izvajanje javne službe pomoči na domu za občino Prevalje, ki jo že vrsto let izvajamo. Naša ocena je, da delamo strokovno, da delamo dobro, da tudi dobro sodelujemo z občino, ki nas podpira, predvsem pa podpira vse uporabnike pomoči na domu v občini Prevalje. Iz tega v domu tudi izhajamo, da
je naša potreba, da tudi v prihodnje, ko se bo sam zakon dolgotrajni skrbi začel v tem delu izvajati, da postanemo izvajalec dolgotrajne oskrbe na terenu, se pravi od dolgotrajne oskrbe na domu. Zato smo skladno z zakonom do konca septembra tudi podali vlogo na občino Prevalje, da postanemo izvajalec dolgotrajne oskrbe na domu in sicer z omenjenim datumom. Ta naša vloga je ključna zaradi tega, ker nam zakonodaja nalaga, da najprej damo vlogo, da občina to potrdi in potem se na podlagi teh postopkov tudi Dom starejših na Fari vpiše v register izvajalcev dolgotrajne oskrbe na domu. Ta register pa se bo oblikoval v okviru Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Bi se oblikoval že do 15. novembra letošnjega leta, vendar so podaljšali termin za oblikovanje tega registra do konca aprila 2025. Tako da je pa seveda pri sami dolgotrajni oskrbi, če govorimo za našo lokalno skupnost, izjemno pomembno, ne samo, da zelo dobro sodelujemo z občino Prevalje in vsemi strokovnimi službami. Občina nas je povezala tudi z samimi izvajalci različnih programov na terenu, predvsem z gospodom Ovničem, projektom Starejši za starejše, ki že zdaj skrbno pridobiva v okviru svojih nalog različne informacije, kaj starejši na terenu potrebujejo. Povezali smo se z njimi in seveda pridobili informacije o trenutnem stanju na terenu. Dogovarjamo se tudi za pripravo vprašalnika, ki bi bolj specifično iskal informacije. Namreč Dom starejših na Fari si poleg izvajanja dolgotrajne oskrbe na domu želi v naši lokalni skupnosti nuditi storitve fizioterapije, delovne terapije in pa tudi socialnih veščin za naše starejše prebivalce. Seveda je zelo pomembno, da si dobro ustvarimo podlago za naše izvajanje dela na način, da pridobimo informacije in da vidimo, kaj nam teren ponuja. Mi se seveda bojimo, kot pravzaprav cela Slovenija, samega zakona. Ogromno se o njem govori, pravilniki so že oblikovani in jih imamo na razpolago, pa vendarle se zavedamo, da v prihodnjem letu, kot veste, začnemo z plačevanjem tega dodatka za dolgotrajno oskrbo in pa seveda sama izplačila upravičenosti do dolgotrajne oskrbe se bodo začela. Kako bo to potekalo, naši nadrejeni, se pravi pristojno ministrstvo, sicer zagotavlja, da naj ne skrbi, da bo vse potekalo brez težav, pa vsekakor nas skrbi in mislim, da bomo z dobrim sodelovanjem, ki smo ga vzpostavili z občino Prevalje, najbrž skupaj lahko tudi nekako šli po tej poti preverjanja terena in skupnega sodelovanja na terenu. Mogoče ne bi več na to temo, da bi rajš kaj vprašali konkretnega, pa vam potem tudi odgovorim. Hvala. Odbor za družbene dejavnosti, Martina, izvoli. Hvala. Odbor za družbene dejavnosti se seznanil z informacijami o dolgotrajni oskrbi. Hvala. Dajem v razpravo. Izvoli. Ja, jaz sem nazadnje sem vas malo ograjo zaradi kuhne, zdaj vam bi se pa zahvalil, pa vam čestitil, da ste kuhno zopet spravili v red, da sami pripravljate hrano. Stanovalci so zadovoljni. Ja, jaz bi mogoče tek rekla, da nas niste ograjali, ampak mogoče niste imeli čisto vseh informacij. Da se vpraša, zato sem tudi rekla, da z veseljem pridem na seje občinskega sveta, na seje odbora, da pojasnim, kaj se pri nas v domu dogaja, ker je to pomembno. Mi smo edini dom v naših Prevaljah in seveda je pomembno, da si informacije izmenjujemo. Mi smo izjemno zadovoljni, da smo pravzaprav v nemogočih pogojih, tako predvsem kadrovskih, uspeli v tako kratkem času to zgodbo uspešno zaključiti in spet pravzaprav kuhamo glavni obrok kosila v našem domu, tako da je priprava jedi v celoti v naši domeni in smo res zadovoljni.
Hvala. Še kdo? Zdravko, izvoli. Bi vprašal, ko sem pač bolj za finance, proračun začnemo pripravljati oziroma se že pripravlja intenzivno zdaj pol v decembru, ali ima občinski proračun vezano na vse te spremembe, kakršnekoli obveznosti oziroma imate vi kakšna pričakovanja z letom 2025 iz naslova občinskega proračuna, tak bi oblikoval vprašanje. Hvala. Kar se tiče pomoči na domu, je pravzaprav sodelovanje glede finančnega načrta nekako predvideno. Mi v prvih 2 mesecih naredimo izračune in podamo potem, če obstaja razlog za dvig cene storitve pomoči na domu, potem tudi kot predlog na občino Prevalje, se pravi najprej na odbor in potem na sejo občinskega sveta. Kako se bo zgodilo zdaj v letošnjem letu, se pravi v letu 2025, pravzaprav si ne upam predvidevati zdajle, bomo pa vsekakor občino takoj seznanili. Drugih nekih predvidenih ali pa nekih nepredvidenih stroškov pa pravzaprav v tem trenutku kot dodatnih ne predvidevamo. Zakon o dolgotrajni oskrbi bi pravzaprav moral razbremeniti občino v določenih stroških, tako da jaz bi mogoče prej rekla, da bo mogoče kak strošek manj, ampak me ne držati za besedo. Hvala. Izvoli. Jaz bi gospod direktorco še nekaj vprašal, ker me pač zanima. Dejansko, ali imamo kakšne sobe proste, mogoče v domu starejših, pa če jih imamo, a je to povezano mogoče z kadrom, ki ga ne dobimo, ali je kako drugače povezano. Če imamo pa vse polno, je pa super. Hvala. Na žalost, naš dom ni polno zaseden, razlog za nezasedenost je pomanjkanje kadra. Trenutno imamo 2 dni nazaj, sem rekla 185, danes imamo 182 stanovalcev. Razlog pomanjkanje kadra oziroma ne možnost pridobivati novega kadra. Mi pravzaprav iščemo vse oblike, vse načine zaposlovanja, od zaposlovanja upokojencev, ki so bili naši sodelavci, do zunanjih, ki znajo določena strokovna dela in so jih v svoje življenjski karieri upravljali, dijaki, študentje prihajajo, potem zaposlujemo tudi ljudi, ki imajo popoldanske SP-je z nekimi specialnimi znanji in lahko upravljajo delo v našem domu. Pomagamo si z agencijo, ki nam pravzaprav v tujini išče kader, se pravi, uporabili smo pravzaprav vse vire, ampak še vedno kadra ni. Ljudje niso zainteresirani za opravljanje tako težkega dela in zahtevnega dela, kot je delo v domu starejših. Kljub dejstvu, da pravzaprav naše delo je humano, je strokovno, zahtevno, ima eno veliko poslansko noto, ampak vseeno, a ne vemo, da je plača naših zaposlenih izjemno nizka. Polovica mojih sodelavcev je prejemnikov minimalne zajamčene plače. Se pravi, 49 sodelavcev je prejemnikov minimalne plače, kar je zaskrbljujoče. Vsi domovi imamo take rezultate in to sigurno bi morala biti rdeča lučka. Mi vemo, da se pripravlja plačna reforma s 1.1.2025. Mi smo začeli že z vsemi aktivnostmi, dejstvo pa je, da v tem trenutku ne bo ta plačna reforma pripomogla k takšnemu dvigu plač, da bomo mi začeli v prihodnjem letu, v začetku leta naenkrat dobivati veliko povpraševanje ljudi v lokalnem okolju ali izven lokalnega okolja, da se zaposlijo pri nas. Seveda si pa tega želimo. Število praznih postelj je Hvala. Še kdo? Če ne, se zahvaljujem direktorici in predlagam, da sprejmemo sklep, da smo se seznanili z informacijo o dolgotrajni oskrbi. Kdo je za to? Si za. Hvala. Hvala. Lahko noč. Uspešno.
Naprej. Točka 10. Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja. Prosim, Rafi, beseda je tvoja. Hvala za besedo, župan. Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja predlaga občinskemu svetu, da sprejme naslednji sklep. Občinski svet občine Prevalje imenuje za predstavnika občine v komisiji za sprejem otrok v osnovno šolo Franja Goloba Prevalje Tima Jurajana, Prevaljčana. Hvala. Hvala. Dajem v razpravo, želi kdo razpravljati? Ne želi, potem dam na glasovanje, kdo je za sprejem tega sklepa. Vsi za. Hvala. Smo pri točki 11, premoženjsko-pravne zadeve. Urška, prosim za kratke obrazložitve. Hvala za besedo. Torej, v skladu z zakonom o urejanju prostora so grajeno javno dobro zemljišča, objekti, ki so namenjeni splošni rabi, kot jo glede na namen njihove uporabe določa zakon ali predpis, ki je izdan na podlagi zakona. Grajeno javno dobro je državnega in lokalnega pomena ter je v lasti države, občine ali v zasebni lasti. Za nepremičnine parcelna številka 499/2, katastrska občina Šentjernej, parcelna številka 367/6, katastrska občina Lokovica in parcelna številka 542/37, katastrska občina Dolga Brda, pa je bilo pridobljeno urbanistično mnenje, iz katerega izhaja, da navedene nepremičnine nimajo več funkcije javne ceste, ker v naravi predstavljajo funkcionalno zemljišče k objektu, zato so izpolnjeni pogoji za ukinitev statusa grajenega javnega dobra lokalnega pomena in se predlaga, da se potrdijo že predlagani sklepi. Potem pod točko C, pa še na kratko v poročilo o ravnanju z nepremičnim premoženjem izven načrta. Torej, občinski svet občine Prevalje na 9. redni seji 1. februarja 2024 sprejel sklep, s katerim je podal soglasje k sklepanju pravnih poslov tudi izven sprejetega načrta pridobivanja nepremičnega premoženja do višine 20 000 evrov. V skladu s tem sklepom mora občinska uprava po sklenitvi pravnega posla izven načrtov ravnanja z nepremičnim premoženjem sklenjeno pogodbo oziroma z razpolaganjem izven načrta seznaniti tudi občinski svet. Zaradi navedenega občinski svet sedaj seznanjamo, da je občina v tem letu sklenila 4 pogodbe, s katerimi je pridobila vlast Brusnikov domačijev na Šentjerneju, zemljišča okrog Kajžice na Šentjerneju, prav tako pa je občina uveljavljala tudi 2 predkupni pravici, in sicer na 2 nepremičninah, ki v naravi predstavljata občinsko kategorizirano cesto, in sicer na nepremičnini parcelna številka 247/3, katastrska občina Leše, in na nepremičnini parcelna številka 160/2, katastrska občina Dobja vas. Prav tako je občina osvojila nepremičnine, in sicer je izven načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem odsvojila nepremičnine parcelna številka 99/13, katastrska občina Farna vas, parcelna številka 359/2 in 358/11, katastrska občina Šentjernej in parcelna številka 69/11 na katastrski občini Farna vas, ki v naravi vsa predstavljajo funkcionalna zemljišča k objektom. V preteklem letu pa smo sklenili tudi 2 menjalni pogodbi, s kateri smo pridobili lastninsko pravico na nepremičninah 593/10 in 47/14, obe katastrska občina Farna vas, in odsvojili nepremičnini 593/7 in 593/8 ter 46/8, vse katastrska občina Farna vas. Hvala. Hvala. Odbor za KCG, Zdravko, izvoli. Če lahko povem, ja, tako da ne bom, pa tudi ne bi na dolgo vseh sklepov bral. Vsi celotno poročilo je bilo sprejeto, prav tako pa tudi predlog za ukinitev javnega dobra, ki je bil v obravnavi samo na odboru za KCG, za vse 3 te nepremičnine, tako da odbora predlagata, da jih tudi občinski svet sprejme. Hvala. Komisija za statut in pravna vprašanja, Ivan, izvoli. Hvala lepa. Tudi Komisija za statut in pravna vprašanja je v obliki ukinitve javnega dobra vse 3 sklepe sprejela in daje občinskemu svetu v obravnavo sprejem. V primeru poročila pa seveda z statutom ga občinskemu svetu daje v seznanitev in sprejela vse sklepe. Hvala. Hvala. Dajem razpravo. Želi kdo razpravljati? Ne želi. Potem lahko predlagam, da v paketu potrdimo te sklepe.
če nima kdo kakšne pripombe. Kdo je za sprejem vseh teh sklepov? Hvala, vsi za. Smo pri točki 12 pobude in vprašanja. Izvolite, beseda je vaša. Berni prvi. Ja, župan, že prej sem enkrat omenil, da je treba biti malo tečen do države. Jaz moram povedati, da sem zadnjih 14 dnev ali pa še mogoče malo prej dnevno klical vse možne naslove pa telefonske za to naplavine na Polane. Hvala Bogu, kakorkoli že, danes je več kot pol zmletega, mislim, da bo naslednji teden ta ekološka bomba rešena za Prevalje. To je to. Drugo pa bi rekel, to bi bilo skoraj bolj za rubriko, saj ni res, pa je. Avtobusni prevozi na Leše. Krajevna skupnost me je obvestila, da marsikaj ne štima. Naprimer, avtobus v Prevaljah štarta, zjutraj prvi avtobus ob 4:30 na pamet, nimam voznega reda zraven, v Prevaljah noče bo brati nekjerga, ker tista linija grta ni še šteta. Enako se dogaja zadnja fura iz Leš v Prevalje. Ljudje so čakali na avtobusni postaji, tudi v voznem redu ga ni. Avtobusna Leša je, Prevalje Leše, Prevalje pa ni. In so malo čudne zgodbe. Še bolj čudna zgodba je pa, da po 50 letih s Karjano Mago so predstavili avtobusno postajo. Vsi veste, da avtobusna postaja je vedno na sredini Leš, to je prelukano. Za drug konc je pa na obrčališču, ker je pač slučajno primerni plac tam obstal. Zdaj, po novem, par dni nazaj, 3 ljudje čakajo normalno prelukano, mahajo avtobus pelja naprej. Sveda, eden od vzrokov, jaz tudi vidim, da imamo neke eksotične šoferje, ko sploh do včeraj niste vedeli, kje je Slovenija, kje so Leše. Tako da jaz bi rekel, zato bi zahteval pisni odgovor strani Nomaga, enega boste dali meni, enega pa krajevne skupnosti Leše. Ko sem lih pri Lešah, vidim tudi program to praznični, bi jih moral pohvaliti, kjerkoli je že to, krajevna skupnost, kulturno društvo, pridni ste, no. Pa upam, da bo tudi občina malo sodelovala, zraven tako sem jaz vedno zagovarjal, če v Prevaljah 10 000 žarnic bi bil prav, da je na Lešah 1000, oziroma so razmerje po številu prebivalcev ali pa tudi kak dinar več za take dejavnosti, ker to so le v bistvu volonterji, vse ko to delajo, no. Hvala. Še kdo? Pod pobudo in vprašanje. Nimate več pobude? Ja. Upravičujem. Danes imam krajevno skupnost Leše, drugič bom imel Holmec. Glede na to, da se ta vodni zbiralnik v Prevaljah počasi končuje, ne? V programu smo imeli še zbiralnik na Lešah. Pardon. Normalno, da nam je malo poplave zmešale vse programe, pa načrte, pa me zanima, kako pa zdaj kaže za obnovo zadrževalnika na Lešah, ker tudi vemo, da je v programu, pa da je nujno potreben. Vse se dela, pospešeno se dela, kolikor je. Mi smo imeli težave zaradi zemlje, zaradi zagatnic, zaradi načina gradnje zadrževalnih, se pa dela. Prosim? Pomladi pa sigurno bo končana, zdaj ne. Mora biti zato, ker smo roke malo podaljšali glih zaradi teh razlogov, ki so bili. Še kdo? Izvoli. Glede odgovora za tista sredstva, ki so bila pač dodeljena, ne? Odgovor je bil, da je bilo plačano. Jaz sem v eni od prejšnjih sej tudi zahteval kartico konta, ne? Jaz imam tule pač teh 10 zadev napisanih, kdo je to dobil in kdo je to vrnil, pa nisem dobil kartice konta, ne? Gre še enkrat to za 28 557 evrov in bi prosil pač za kartico konta, da se vidijo prilivi od teh 10 naslovov.
Te obveznosti so poravnane strani tistih, ki so pridobili ta sredstva, so poravnane celoti. Je pa še ena zgodba, ki jo je treba tu povedati, da glede na to, da smo mi takrat začasno financirali kot občina, da so pa izvajalci cene toliko dvignili, da jih je lahko sram. Zaradi tega, ker če bi posameznik naročil tisti material, ki ga je rabo takrat, bi bila cena dosti nižja, kot je bila cena. Ja, tako da veste. Štefan. To smo pa pol ugotovili, kak je to bila. Samo če lahko to povem, ne, za vsakega je bila ocena škoda napisana, a ne, za vsakega. In v oceni škode je tudi cena, to, kar je v AIDI, v aplikaciji AIDA, je tudi cena. Vse fizične osebe so dobile 20% avansa. Zdaj, a je končano bila, mislim, je sanacija bila končana ali ne, niti ni važno, ker zdaj morajo pač poslati dolg nam na ministrstvu te izjave, a ne. Ampak... A bojo lahko uporabili zdaj to? Seveda bojo lahko, saj glih za to govorim, a ne. Glih to govorim. Če je v oceni škode bila napisana poškodovana okna ali vrata ali karkoli, a ne, je upravičen ta do tega. Bo dobil, oziroma je že dobil gnar, a ne, 20%, a ne. Če pa ni končano, bo pa še dobil razliko. S to formule, ne tako je podžupan rekel, da tisti, ko imajo zavarovano, da bo dobili manj. Več bo dobili, ne manj. A ne? Samo pa na podlagi računov, to je pa dejstvo. Vem, samo jaz mislim. Kaj? Tisti, ker je bil malo bolj sromak, pa slabo prekaril, sigurno ne v računu, ker je sam se nekaj znajde. To je en vrek na tek. Nič ni na tek, gre za material. Ne spozna se na to, pa ne debatiri tako, ne. To gre za material. Ne za delo, za material. Jaz sem hotel samo opozoriti na to, da so eni izkoristili takratno neurje in so cene šli preko vseh meja, ker če bi posamezniki, ko so naročali enak material takratno, samo to se nima veze s tem, ne. Ampak zato, ker je bila plačnik občina, so cene dvignili. Se ni važno, kakva je cena. Se zdaj bojo lahko imeli. Imamo račun poslal k nam dol. Za ceno 2800 evrov bo poslal račun. A ne, in on je dobil avansa, ker je imel več kot 6 škode, a ne, sigurno dobil 20% več avansa za to, a ne. V redu. Mislim, hočem reči, da to ni v bistvu koštalo njega nič, a ne. Ja, sam župan hoče povedati. V tej situaciji tej so pregledu lupili zato, ker je bila plačnik občina. Ali pa drugače, jaz v imenu mojega fotra lahko povem, Julija 800 za dvojne male vratice, ko sem v Merkurju za 300 evrov bilo. Taka je razlika, to hočem povedati. Andrej, vse to ni ja, pač, ali izkoristili so tej nesrečo, so izkoristili. Saj tebe zastopim. Ja, ja. Ampak hočem povedati, da so izkoristili tej... Pač... Samo to so države izkoristili, ne tega. Tej se še ni vedel, da bo država zravno, ali pa ne. Kako ne, pa to je pa zakonsko regulirano, ne. Pa to je bilo, ja, prvi teden. Dobro. Jaz upam, da stvari bodo poštivane. Še kdo pod... Gre za to, ker je pač to zavedeno, ne to aplikacijo, to gre, ne? Ja, zastopi. Hvala. Lep pozdrav. Jaz bi samo Bernija dopolnil, ne. Sem tudi slišal nekaj informacij glede te postaje na Lešah, ne. Kako so bili, niti šola ni bila obveščena, ker gre se tudi za šolske prevoze in otroci v bistvu zdaj morajo hoditi gor, ko tam ni pločnika od Lukana pa do krožišča. Obvestil jih je pa šofer, ker da jim je na telefonu pokazal nekaj, kaj jim je sporočal in pa jih ni več pobiral, ne. Tako da je bilo to malo smešno, ne, narejeno.
In tudi Bomo ukrepali, vem. Pravzaprav, ker skoraj po celi Sloveniji imamo težave, razen v velikih centrih. Tam. Še kdo pobuda in vprašanje? Če ne, zaključimo s točko 12. Še kdo po točko razno? Po točko razno imam jaz. Izvoli, Martina. Ja, hvala. Jaz bi sem nekaj informacij glede Koceroda rada dava. Direktor Koceroda odhaja v pokoj. Zaradi tega je bil razpis objavljen 6.11. Vloge je bo potrebno vdati do 15.11. Odpirali smo vloge 20.11. Predstavitev kandidatov je bila 26.11. in zdaj ponedeljek bo 2.12. imenovanje direktorja. Prijavili so se 4 kandidati, 2 sta Korošca oziroma 1 Korošica pa 1 Korošec, 2 sta pa od drugot. Toliko informacij, zdaj do ponedeljka še ne vemo, kakve bojo. Mislim, kdo bo izbran. Potem pa samo nekaj še v imenu vseh poplavljenih bi se rada zahvalila donatorju. Hvala. Hvala. Jaz bo točko rado samo eno zadevo. Rad bi pohvalil letos, da sem je prvič po dolgem času zgodno v Prevalah, da ti prvi sneg ni presenetil pložačev, ker je bilo res lepo spucano, fajn, res ulice so bile, ljudje so bili zadovoljni, vsi pločniki pa vse, tako da zdaj pa letos pa res ni presenetil prvi sneg. Do vse ceste pa vse. Hvala za lok, mislim. Bomo pohvalili naprej, pohvale dali naprej. Še kdo po točko razno? Če ne, jaz imam eno zadevo, jaz bi čestitev, ne tebi, Boštjanu, za novo pridobitev, za hčerko Eleonoro, čestitke. Čim več veselja, pa naj bo punca zdrava, pa naj se fen razvija. Lepo slišati. Mislim, da bomo še čuli kdaj kako dobro informacijo. Lepo bote in hvala lepa in lep večer. Vse. Odgovori na pobude in vprašanja podana na 13. redni seji občinskega sveta občine Prevalje dne 10. oktobra 2024. Občinski svetnik Aleksander Ristič pove, da so se nanj obrnili stanovalci zaselka od odcepa Krištan proti viaduktu, ki predlagajo, da se na cestišču naredita 2 ležeča gumijasta policaja, saj vozniki motornih vozil vozijo z neprilagojeno hitrostjo. Odgovor. Predlog je bil posredovan na svet za preventivo v cestnem prometu, kateri je opravil ogled na terenu. Predlog bo obravnavan na naslednji redni seji. Občinskega svetnika Štefana Peršaka zanima, kakšna je časovnica za izgradnjo stanovanjskih enot v parku Jezero na Prevaljah, koliko stanovanj je predvidenih in ali bodo profitne ali neprofitne narave, ter ali bo možen nakup le-teh. Odgovor. V neposredni bližini parka Jezero je predvidena gradnja 2 stanovanjskih stolpičev. Trenutno je v izdelavi občinski podrobni prostorski načrt za to območje ter je naročena druga projektna dokumentacija. Predvideno je cirka 45 novih stanovanj. Prvi objekt bo namenjen osebam, kateri domovi so bili uničeni v poplavah 4. avgusta 2023 in za poplačilo župniji za pridobitev stavbne pravice. Drugi objekt bo investitor po neuradnih informacijah namenil za prodajo na trgu. Občinski svetnik Bogdan Pupovac predlaga, da se energetsko sanira stadion na Prevaljah na način, da se na tribuni namestijo električni paneli, ki bi poskrbeli za ogrevanje in razsvetljavo na stadionu. Odgovor. Občina bo pridobila idejno rešitev in statični izračun za dodatno obtežitev nadstrešnice s sončnimi paneli. Občinski svetnik Urban Šumah pove, da je spomladi na seji občinskega sveta postavil 2 vprašanji in se s podanimi odgovori na nje ne strinja.
Pove, da glede donacijskih sredstev ga zanimajo le sredstva, ki so bile donirana strani donatorjev, kot so agregati, motorke in podobno. Zato pove, da želi predložitev seznama, kaj je bilo donirano gasilcem, kaj občini, kaj javnemu komunalnemu podjetju Log in kaj civilni zaščiti. Zanima ga tudi, kje se sedaj nahajajo te stvari, torej ali so bile vrnjene ali so ostale pri izposojevalcih. Odgovor. Občina je posredovala pozive za posredovanje podatkov. O odgovorih bo občina poročala na naslednji seji občinskega sveta. Nadalje, občinski svetnik gospod Šumah pove, da so bile fizične osebe že dobile formularje za izpolnitev, za povrnitev sredstev strani države, zato morajo denar vrniti na občino. Ta denar, ki so ga fizične osebe prejele kot nenamenska sredstva iz seznama, je ločen in ga zanima za obrazložitev, kaj imajo fizične osebe z verižno kompenzacijo z občino. Odgovor. Vse terjatve do fizičnih oseb so bile poravnane in so zaprte. Nadalje občinski svetnik Šumah pove, da je v lanskem letu 2023 v zadnji decembrski izdaji Prevaljskih novic bilo izpuščenih kar nekaj sanacij oziroma projektov, ki so se izvedli, in sicer Kot Leše, Gradišnikov most, Rože in Rašešnik v skupni vrednosti 1 340 000 evrov. Nato pa so se spomladi v Prevaljskih novicah v letu 2024 pozabili omeniti tudi projekti v skupni višini 901 000 evrov. To so bila vsa sredstva, ki so bila zagotovljena strani Ministrstva za naravne vire in prostor. Skupno tako v novicah ni bilo prikazanih 2 900 000 evrov, kar je prišlo strani pristojnega ministrstva, in zato prosi, da se v prihodnje upošteva in omeni vse, kar pride na občino strani Ministrstva za naravne vire in prostor. Prav tako v že izdanih Prevaljskih novicah ni zabeleženo, da so bile Prevalje udeležene tudi v poplavah 14. maj do 23. maj in 12. junij do 13. junij ter 17. julij do 3. avgust, kjer so bila občine namenjena sredstva v okvirni višini 180 000 evrov. Odgovor. Župan pove, da je urednik Prevaljskih novic vzel omenjeno na znanje in da se bodo omenjene zadeve dodale v naslednjo izdajo Prevaljskih novic. Stašo Lodrand kot odgovorni urednik Prevaljskih novic pove, da kritiko sprejema, in doda, da bodo v uredništvu veseli, da se občani, svetniki, funkcionarji in vsi ostali, ki želijo dodati vsebine za Prevaljske novice, obrnejo na mail prevaljske.novice@gmail.com. Za izpuščeno vsebino se opraviči in doda, da bo napaka odpravljena. Občinski svetnik Bernard Pačnik. Občinskega svetnika Bernarda Pačnika zanima, zakaj je pot ob kolesarski poti proti Poljani še vedno polna deponiranega lesa, korenin, bal, ter da so brežine polne nasutega materiala. Kot povzročitelj največje škode v avgustovski ujmi so bili navedeni tudi naplavljene vejevje, bale in neurejene brežine, stanje pa je trenutno isto in nas ni nič izučilo. Zanima ga, zakaj tega nihče ne kontrolira, zakaj nihče ne ukrepa in zakaj inšpektorji pravijo, da nimajo nič s tem. Odgovor. Upravljalca vodotoka reke Meže VGP Drava smo opozorili na še neočiščene brežine reke Meže in na deponije lesa ob sami strugi. Nadalje občinskega svetnika Bernarda Pačnika zanima, ali je kolesarska pot proti Poljani odprta ali zaprta, in apelira, da se kolesarska pot vsaj malo uredi na način, da bo lažje prevozna. Odgovor. Župan pove, da se za kolesarsko pot pripravlja projektna dokumentacija in da bo občina takoj, ko bo le-ta pripravljena, pričela z iskanjem izvajalcev in nemudoma pričela z deli. Pove, da bodo tudi pristojni za vodotoke v kratkem pričeli z urejanjem brežine.